Recimo, če bi se v Ljubljani pojavil podoben potres, ki se je leta 1895, smo ocenili, da bi bila medijana škode nekaj čez 7 milijard evrov. Za nobeno lokacijo v Sloveniji ne moramo izključiti potresa, ki bi povzročil poškodbe. Tipično je, da po potresih pride do eksplozij ali pa do počenja cevi. Če je potresno zavarovanje sklenjeno, potem so vse take škode tudi pokrite.